pozdravljeni. Danes se nahajamo v prijetnem stanovanju, ki ima staromeščanski in umetniški pridih, ustvarila pa si ga mlada družina. Stanovanje se nahaja v drugem nadstropju večstanovanjske hiše, v neposredni bližini železniške in avtobusne postaje ter avtocestnega izvoza. Stanovanje meri 75,2 kvadratnih metrov bivalne površine. Ponaša se z visokim stropom in izredno svetlimi prostori, saj so okna orientirana kar na tri strani – jug, zahod in sever. Leta 2010 je bilo stanovanje generalno obnovljeno. Obnovljena je bila kopalnica, komplet elektro- in vodovodne instalacije, parketi, vrata, opleski. V neposredni bližini je vsa infrastruktura. Stanovanje je izredno zanimivo tako za bivanje kot za investicijo. Ne zamudite te enkratne priložnosti ter pokličite za ogled in nakup.